Med pomembnimi projekti, ki jih odpiramo ob prazniku občine Črnomelj 2022, je tudi obnovljeni del grajske ceste in pešpot proti osnovni in srednji šoli. Ob besedi cesta vsi pomislimo na isto stvar, a prav zlahka mislimo tudi zelo različno. Nekdo pomisli na asfaltirano cesto skozi mesto, drugi na makadamsko pot do gozda, spet nekdo razmišlja o enosmerni ulici, drugi o avtocesti. Da ne govorimo o prenesenih pomenih, da nas cesta vzgaja ali da nas celo vrže na cesto. Cesta z imenitnim naslovom Grajska je že nekaj let kazala bolj klavrno podobo in je bila zares potrebna prenove. V letu 2021 je občina Črnomelj zato začela z obnovitvenimi deli v začetnem delu ulice. Spoštovane občanke in občani, otvoritev dograjenega pločnika na Grajski cesti in obnovljene šolske pešpoti med Grajsko cesto in Kidričevo ulico v Črnomlju je bila predvidena že preteklo leto, a nam epidemiološka situacija tega žal ni dopuščala. Tako smo se odločili odprtje obeležiti virtualno, kar pa nam v tem času sploh več ni tuje. Ureditev površin za pešce na Grajski cesti smo uspešno prijavili za sofinanciranje že v letu 2018. Ko smo pa pričeli z deli, se je ob zakoličbi obstoječih inštalacij izkazalo, da je betonska mešana kanalizacija, ki je potekala od Kidričeve ulice, večinoma po pešpoti naprej ob Viniški cesti do mostu čez Dobličico, pa vsem dotrajana. Skupaj z javnim podjetjem Komunala Črnomelj smo takoj pristopili k oddaji projektiranja in obnovi mešane kanalizacije, ki je bila izvedena od spomladi preteklega leta. Izvedena so bila izredno zahtevna dela, saj je kanalizacija premera 1 meter vgrajena v globini 7 metrov. Zaradi te zahtevne obnove kanalizacije je bila šolska pot dograjena in obnovljena šele pred šolskim letom 2021-2022. Smo pa zato lahko dogradili še stopnice, ki ob mostu čez Dobličico povezujejo Ločko cesto in ulico na bregu z Viniško cesto, od tu naprej pa po novem pločniku in obnovljeni pešpoti pridemo do osnovne šole Loka in srednje šole Črnomelj. Skupaj je bilo v ureditve na tem območju vloženih okoli 510 tisoč evrov. S temi sredstvi smo poleg rekonstruiranega dela Grajske ceste dogradili 75 metrov pločnika, 58 metrov meteorne kanalizacije, obnovili 189 metrov šolske pešpoti z urbano opremo, dogradili stopnice z ograjo, javno razsvetljavo in obnovili 345 metrov mešane kanalizacije. Ker je šlo za zahteven in kompleksen projekt, se moram na tem mestu iskreno zahvaliti tudi vsem bližnjim stanovalcem za potrpežljivost in konstruktivno sodelovanje. Brez vas bi bila realizacija projekta nemogoča. Iskrena vam hvala. Verjamem pa, da bo pridobitev dobro služila učencem, dijakom in vsem uporabnikom. Hvala lepa. V Črnomlju za Črnomalčico, tam najde vsakarišče, tam skrije med svetlice, te Julija bar. Če si zaljubljen, če si mlad, a čez leto in čez dan prišel boš tja z nevesto na magistrat. Čez Črnomalski most, čez Črnomalski most. Levo na Mestni trg, desno na Stari trg, pa spomine po mladost Črnomalski most. Črnomlju za Črnomalčico, tam najde vsakarišče, tam za večerjo vitez kupuna ti da. In maček cvička rdečega in čez mačkom greš od tam, lahko potunkaš glavo v robovodnjak. Čez Črnomalski most, čez Črnomalski most. Levo na Mestni trg, desno na Stari trg, pa spomine po mladost Črnomalski most. La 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 la
Z Grajske ceste vodi tudi pomemben odcep, peš pot proti osnovni in srednji šoli. Tja in nazaj po omenjeni poti vsak dan hodi množica učencev in dijakov, poznanje k športnim in drugim aktivnostim ter nazaj domov. Peš pot radi uporabljajo tudi starši in otroci iz bližnjega vrtca ter stanovalci naselja Loka. Na njej se počutijo varno in brezskrbno. Miroslav Košuta. Šel je mucek. Šel je mucek na sprehod. Šel je tot, a šel je tja, kjer so miškice doma. To pa vam je dolga pot. Ta, ki vodi od tot do tja in je vsak do ne pozna. Mucek pa se je izkazal. Selej se lepo je zmazal. Ko prišel je tja na kraj, pa ni znal poti nazaj. Pomembno je, da so naše ceste lepe, urejene in varne. Grajska cesta tako počasi pridobiva podobo, ki ustreza njenemu imenu, obnovljena peš pot pa je odlična pridobitev za vse, ki jo vsakodnevno uporabljajo. Naj ostane pot znanja, veselja in razigranosti. In naj bo takšnih varnih poti v naši občini čim več.